temelje delovanja so naše skupine, pač konstruktivna diskusija, strpnost, toleranca, enakovrednost sogovornikov in možnost besede vsakomur. Učimo se na uspehih in spodletelih poskusih v zgodovini in zadržimo se vztrajnosti in enotnosti glede ciljev po sebi in pripravljenosti odrekanja in prispevanja za skupno stvar. Koncepti solastništva potem so uporabe, kar pomeni, da ne rabimo več ta lastnino tako častiti svetu, ampak je pač lahko tisto, kar ni potrebno, da je osebna lastnina, se lahko sodeli, so uporablja, ne? Ker je v bistvu tudi iz tega trajnostnega vidika veliko bolj smiselno, kot da ima vsak, ne vem, 5 avtomobilov in 10 jaht in ne vem koliko hiš, oziroma ne vsak tistih par procentov. Skratka, to je ta souporaba, pa seveda soudeležba, kot sem že prej rekel, in pri odločanju in pa tudi recimo pri delitvi dobička podjetij, kar tega tudi zdaj ni. To vse skupaj bi lahko tudi zajelo nek koncept skupnega dobra ali pa nek commons principi, ki recimo to je en izmed avtorjev tega, ki razvil je ta Antonio Negri, zelo znan svetovno filozof, družboslovc. In vse iz tega lahko sledi tudi to, da mi praktično z nekim sistemskim pristopom lahko tudi čele spreminjamo na mikronivoju mentaliteto ljudi in tako naprej, ker dokler je nekdo sužen vkovan v te verige, on ne more pač postati svoboden, ne more to, kar bi mi želeli teh vrednot razviti, ker ga neprestano pač v šolstvu prek medijev zapeljujejo in zaslepljujejo v druge smeri. Če pa bi to vzpostavili nek tak sistem, ker sem ga zdaj opisal, ki pač v bistvu šele osvobodi človeka in tudi družbo in odnose te odtujenosti, ki je pač ta tipična alienacija, ki jo vidimo, da potem tudi pripelje do pač apatije, pa ogromne psihopatologije, ki je vedno več, na tak način bi pa lahko res vzpostavili tisto tudi nek približek ideala nekega humanizma, etike, družbene odgovornosti, empatije, vesti, in tega vsega, kar vidimo, da danes manjka in samo govorimo, ni vrednot, kriza vrednot, ampak če ne bomo tako vzpostavili, se jih tudi ne more vrniti, ker nekdo, ki je vklopljen vse vsakodnevne te procese, enostavno ne more razmišljati, če se ukvarja s tem, kako bo sploh preživel. Tako da bistvo tega je to pač, da povrnemo na konec neko stanje humanega sveta, kjer bo človek človeku človek. Se zauzemamo za to, da ima vsak človek pravico do dela in predvsem poštenega plačila za to delo. Nezaslišano je, da v Sloveniji delavni človek ne prejme svoje plače. Zavezujemo se tudi za to, da tajkuni oziroma ljudje, ki kradejo tem delavnim ljudem, ne bi več imeli zakonske osnove, se pravi, da država ne bi dala žegen tem ljudem, ki kradejo delavcem, ampak da bi bilo to sankcionirano. Tudi se zauzemamo za to, da se oduzame ta nelegalno pridobljena materialna korist. Treba bo pregledati vse zakone, ker enostavno je šlo preveč daleč in se bo treba resno lotiti teh stvari. Skozi svoje delovanje, skozi svoj pozitivni zgled in ostale metode želimo pokazati, da je prava alternativa trenutni reprezentativni demokraciji, ki je v bistvu bolje rečeno nekakšna libertarna diktatura bolj ali manj demokratično izvoljenih političnih elit, neposredna demokracija, kjer o vseh družbenih dilemah odloča lahko vsak človek sam, preko elektronskih medijev, seveda s pomočjo različnih strokovnjakov, ki svetujejo, ne, kako pač bi bilo najboljše, da se pač ljudstvo odloči.